Kaj delajo katice? Tole, lej. Tele piščalke opremljajo z vrvicami in z listki, ker bo vsak gost dobil eno ljutico. Imamo... Prva katica. Je pridna in se ne pusti motiti. Pa še zdaj nisi začela. O, kot piščalk še. Ojoj. Druga katica je tudi pridna. A res? Ki se tudi pomatra. S čim je pa največ problemov? S kratkimi vrecami. S kratkimi vrecami. A ne da, sem jaz rekla prej. Tretja katica ima tudi problema z vrvicami. Tudi malo. Vsi sami. A še ti pa mi šal, ko se dobila. Še tretja katica. In tri barve, ne? Pet barv. Pet barv, pet tonov. Zagral se bo pa surprise. To ti pa kaj videl. Kire barve so? Rumena, natur, vijolična, rdeča, zelena. V bistvu, te barve, ko so tudi na vabilu, pa tako, no. Zagral se bo pa to, kaj gledaj uganka noter. Zdaj moš pač pristi. Ampak ti je rešitev. Rešitev je pa... So, please, pijama. Thank you. You're amazing. There's such a lovely audience. Now we'll do stuff to dedicate this tune you will recognize. But please, please do cooperate. It's not as easy as it seems to be. Yeah?